Franc Kangler, dejansko dirka za 18. november za županske volitve v Mariboru, kjer je kar 17 kandidatov se je začela. Ta datum je blizu, pa tudi daleč. Ja, res je. Mi nismo danes prvič na ulici. Mi smo 4 leta že med ljudmi. Občani poznajo mojo vizijo razvoja mesta. Vejo, da so v mojem mandatu v času županovanja v Mariboru stali žerjavi, da se je gradilo, da se je investiralo in na nek način v naši volilni galeriji tukaj na Gosposki ulici smo predstavili projekte iz preteklosti, predvsem pa projekte prihodnosti in med njimi želim izpostaviti prav gotovo Mariborsko mestno knjižnico na Rotovžu, ki jo je potrebno zgraditi. To je le eden od, bom rekel, ključnih elementov vaše volilne kampanje. Kateri so drugi poudarki? Vse, razvoj turizma, predvsem skrbeti za vaške, mislim, za mestne četrti in krajevne skupnosti. Maribor občina ni samo mesto kot glavni trg ali poštna ulica. Vidim, da so prišli bratje Kangler igrat. Sem zelo vesel, tako da potrebno narediti eno regijsko središče, povezovati ljudi, združevati. Mestna občina Maribor ima 4,8 km državne meje z Avstrijo. Tudi tam so ljudje, ki živijo, ki pripadajo mestni občini Maribor in na njih ne smemo pozabiti. Povejte mi na kratko še, kaj menite o teh prvih javnomnenjskih anketah? Osebno sem zadovoljen, kaže neki odnos občanov do mene. In sem prepričan, da bo lista in tudi jaz osebno kot kandidat, da bomo imeli dober rezultat. Zaenkrat vse dobro? Vse dobro kaže. V kampanjo pravijo, da iz globoke države se je vmešal še en kandidat. Če tega kandidata ne bi bilo, očitno so se na levici nekateri ustrašili, da bi zmagal v prvem krogu. Mi vseeno upamo na modrost volivcev, zaupamo volivcem in dajmo se presenetiti. Hvala lepa.